spoštovane pohodnice, pohodniki, spoštovane članice in člani obeh društv, spoštovani prebivalke in prebivalci krajevne skupnosti Prevorje, ki se ravno nahajamo na Prevorju. Gospod Mirko je rekel, da jih imajo malo za čudne, ampak to sploh ne drži. Imajo jih za ponosne ljudi in to je prav. In zato je tudi, bom rekel, ta pohod v Buzejo, to je zgodovinska zadeva in nekateri se seveda ob to spotikajo na vseh koncih in krajih, vendar zgodovine, kakršnakoli je bila, žal, pa popravi tako, da se ne sramujemo, ampak da jo spoštujemo in da jo znamo ceniti, kajti da iz zgodovine se lahko naučimo prihodnosti. In zato tudi občina Šentjur je v preteklosti tudi prihodnje bo podpirala ta tradicionalni Guzejev pohod, zdaj že tradicionalni, ki gre iz smeri Prevorje, Planina in pa Dobje. Kakor vem, se pa se stanete na Dobju, na Kozjanski domačiji. Zdaj, če tam Guzej hodil, to jaz ne vem, ne. Verjamem pa, da je rad kakšen ga spil, to sem pa slišal oziroma prebral, tako da verjamem, da tudi vi boste sledili temu principu. Ne. Zdaj, jaz sem danes prišel s kolesom, kot me vidite, tako da tak nekako sem rekel, nimam časa, pa se pričujem, ne morem iti z vami celo pot. Vem pa, da je Guzej prišel peš iz Šentjura proti Prevorju, jaz sem se bo malo moderniziral, ker imam malo manj cajta, tako da ste mi uri prekolosali, ne bi zanimel, da sem pač takle. Ne. Skratka, da ne bom preveč dolgovezo, jaz vam želim en lep, lep dan, tudi vreme vam bo služilo, ne bo prevroč. Bo pa verjetno ravno tukaj vroče, da bo moj kolega Vuček na Dobju znal posliti s kakšno osvežilno kapljico. Skratka, en lep dan, pa en lep užitek v tem pohodu, pa upam, da je to začetek. Tale skulptura, ki je gospod lepo obrazložil, da je ta skulptura začetek ene zadeve, bom rekel, zgodovinskega obeležja, ki bi se naj zgodil v tem prostoru, to je tako imenovani Guzejev muzej in to moram izraziti, bom rekel, zahvalo in pa prizadevanje krajevne skupnosti, ki se zelo trudi, da bi ta muzej vzpostavili in mislim, da smo letos naredili že en prvi ali pa drugi korak v tej smeri, tako da verjamem, da bomo ta muzej krajevne vzpostavili, da drugič, ko bo pohod, da bomo mogoče že lahko pogledali tudi znotri zgodovino tega legendarnega junaka, tako sem že prej rekel, za nekaj junaka, za drugega pač nekaj druga, ampak to je pač stvar presoje. Skratka, mi imamo to zgodovino obeležili in še enkrat hvala, predsednik, tudi da se prizadevate za te stvari, ker tem tudi pomagate seveda razvoju in zgodovinskemu spominu tako kraja krajevne skupnosti Prevorje, kakor tudi celotne občine. Še enkrat en lep dan in da se ne bo kjer kaj naredili. Hvala.